Štefka. Odkud kličete? Krško. Izvolite. Bi imela eno vprašanje. Moj vnuk ima ADHD, to se pravi hiperaktivnost z motnjo pozornosti. Star je 8 let. V šoli so težave, mislim, ne more se skoncentrirati in on hodi od mizice do mizice in tako. Kaj pa bi? Ja, samo bi energijo zelo težko, ker z energijo glavno dajemo energijo, moč, potegnemo bolezni van. Uh-huh. Če je hiperaktiven tukaj, sama bi energija ne. Morda zjutraj, če bi mu dala eno žličko, to smo dali pred leti, se jaz dajo na 20-30 let nazaj, eno žličko šantjažega olja, on umirja, deluje bolj tudi za psihične probleme, ampak tudi umiri človeka. Kaj drugega pa skoraj ne, jaz ga bi polaraj, če bi bil moj otrok, ga bi aktiviral čez dan kakšen šport, da bi se otrok... Vse, on ima vse živo, lejte gospod, on ima vse živo, ni da ni. To se pravim, to je težko, če so otroci po energiji, se tako sem bil tudi jaz, veste, še zdaj sem tako cele noči bi hodil okoli, ampak težko je, se pravim, probite šantjažo volje, morda eno zjutraj žličko, da še on umiri, ja. Ko ga bo pomirilo, bomo videli, pa morda čaj od hmelja tudi umirja. Melis in čaj dajemo, metin in tako poznam, naprej. Poznam, ja, samo mislim, da je najmočnejše vsega, če šantjažo volje ne tešče. No, bomo še to poskusili. Ampak jaz sem hodil na 10 vrst športa, kot otrok sem bil isti. Moraš zgoreti zunaj, da se pol tistih par ur v šoli miram pa posluša. Težko je, ne, tukaj pa ne moremo, nic bi energijo, ni za kompukturo. Hvala lepa za klic, lepo zdrav, Krško. Hvala enako, lahko noč. Podrobno si na naši spletni strani in seveda na spletni strani 3xdvojni.v.biomedika.si naročila Drago 031316725. Grega 0416135888. Frida 0419008777 in naročila za tečaj, ki bo 21. in 22. aprila v Fitness in Wellness centru Olympus v Žalcu. Boris sprema naročila na telefonske številke 0413813154. Dober večer. Halo. Pozdravljeni. Dober večer. Vaše ime, prosim. Poslušalka iz Novega mesta. Izvolite. Gospoda Dragota bi vprašala, kako to, da sem jaz tako nestabilna zadnje čase? Koliko ste stara, gospa? 69. Kaj pijeste, kakšna zdravila za psiho ali pa kakšen medrol? Zdravila imam za holesterol, ja. Pa za ono pritisk. Ja. Potem na desni kok bi mogla iti na operacijo, pa še ne grem. Ampak, ko grem po cesti, imam slab občutek. Nisem stabilna, ali pa če grem na vrt, bi rekla, kukor da me vleče na nos. Kaj bi bilo to? Ja, nekaj se dogaja z vašim centralnim živčnim sistemom, če zdaj niso problemi hrbtenica pa kosti, potem nekaj se dogaja v živčevi, ponavadi so tukaj pri starejših ljudi problemi razna zdravila, ampak ta, ki ste zdaj naštela, ne bi smela biti, predvsem so to medrol zdravila za psiho. Če jaz verjamem, da vam propada živčni sistem, vam bi preporočil vsak dan B vitamin oziroma kvas, pa zmanjšati sladkor pri prehrani, ker sladkor uničava živčni sistem. No? Pa boste videli, da bi boljše bilo, pa morda tudi kakšno masažo pavcu s tisto špužvico, ki sem že večkrat pokazal. V najslabšem primeru... Na roki? Ja, na pavci, vse to sem že večkrat pokazal. Imate tole rdečo knjigo v knjižnici, si sposote, pa notri vse narisano pa napisano. Ker možgani so na palcah akupunkturne točke, ker nek se dogaja z možgani. No. V najslabšem slučaju pa boste enkrat prišla do mene, pa bomo najdli, kje je kakšna blokada, defekt, vam bom povedal, kje več. Ker tako, vi ste kde v Novem mestu? Jaz sem bil pred leti še, v Šmarješke toplice, zdaj ne bom več. Zdaj živim tukaj pri Polzeli, v Žalcu imam ordinacijo, gospa. Koliko ste rekli kvasov na dan? Nič ne škodi. Kvas, so vsi B vitamine notri, celofolna kislina, katera obnavlja celice. Več kvasa, bolj zdravi smo. Posebno pri ljudi, ki imajo take degenerativne probleme živčevja. Ampak jaz drugače nimam nič kaj tazga nad sabo. Ja, ne vem, vas bi mogel videti. Imam kar lepo življenje, bi rekla.
Vem, ampak živci prepadajo tudi pri mlajši, starejši, Parkinsova, multipla skleroza imajo ljudje, glavno, ker je pomankanja B vitamina v telesu, ker je on topljiv z vodo, odhaja tudi lahko stresi povzročajo, zdravila povzročajo, alkohol, kajenje, ne vem. Pa tudi stresi, gospa, v končni frazi. Najbolje, da pokličete in se dogovorite za obisk. No, prav, najlepša hvala. Hvala lepa, hvala lahko vam. Noč. Drago, v zadnjo daj ste nekaj kazali, ne? In naslednji dan se je ponovilo, da so vse ženske konkretno tukaj v Velenju delale samo to. Veste kaj, zdaj je rekel tale gospod Slavko Prežavca, se prav ima, da mora vesti v zglede. Zdaj se bojim stari, tak deče bo gledal mlado punco, bo res da bo mogel odgovarjati. Ne, jaz sem pokazal več akupunkturni toč za razne stvari, ali za pretisek, ali za srce, ali za sladkorno bolezen, ki se da stiskati, pa tudi tej trdeči knjigo ogromno piše, pa bi bilo dobro, da malo to preberejo. Še zadnji telefonski klic v današnji oddaji. Dobar večer. Dobar večer. Izvolite. Od gospoda Dragota bi rad eno mnenje. Bil sem dvakrat operiran na hrbtenici, zdaj mi pa bolečina udarja v levi del okončine, se pravi v stopalo, in to taka močna pekoča. In me zanima, kako ravnati, ali se da še kaj storiti ali ne. Koliko ste star, gospod? Star sem 69. Ste imeli hernijo ali kaj? Ja. Zožene kanale, tudi spinalne ali sam hrbet? Tudi, spinalni kanal. Uh-huh. In na ledvenem delu sem bil operiran dvakrat in to v 10 mesecih. 90% ljudi vedno ledveni del, če ni poškodbe. Glejte, gospod, tako je. Zdaj, kaj je operacija naredila, jaz ne vem, ampak vsaka operacija, ona je začasno boljša, ampak vedno je na konci slabša, to moramo vedeti. Telo se mora samo obnavljati, če se le da. Jaz bom zdaj pa tako svetoval. Vaje so vas sigurno naučili, pokazali, kjer vaje dele. Pa vsak dan, saj zdaj začetka, na dvakrat na dan, bi se utrl Šantjaža Volja, tam, kamar je bila operacija. Glavno ledveni del bi natrli, raztegavati se z vajami, razgibavati. Če bo so večje bolečine, da ne popustijo, morda, da so kakšna venetja, slaba cirkulacija, bi vam priporočil čaj breza, pa morda, da bi kakšen dan dali mleti cimet v nogovico, on pojača cirkulacijo, veste. Nekaj, morda spet, da je prišel do kakšen spinalni kanal, da malo preveč pritiska na živec. Najbolj vam pomagalo, se pravi, lahko vaja, tiste, ki so snučili vaje na tleh, pa Šantjaža Volje. Ja, se vaja delam tako vsak dan, ne? Ja, bi mogli večkrat na dan po par minut, 2-3 minute, pa ena trikrat na dan. Ni treba pretaravati, ampak večkrat na dan, da pride kri, veste, kadar mirujemo, ni te prave cirkulacije. Raj, ja. Petkrat na dan po 2 minuti, enkrat na dan 3 ure, bo večji efekt. In na ta način bo prišla kri, ker ni tudi ploščica v vodah in se bo ploščica začela, prehranjuje se s pravilnim gibanjem, no. Vaje so vas pa naučili, oni, če ne se sposote to rdečo knjigo v knjižnici, gospod ima se ogromno vaj za križno, od res mislim se je skupil okrog 80 vaj sem upisal in narisal. Hvala lepa za klic, lahko noč. Lahko noč. Torej, tečaj v Fitness in Wellness centru Olympus v Žalcu 21. in 22. aprila letos, kako bo izgledal čisto na kratko? Jaz sem potrudil, tako kot se vedno potrudim, da bo ljudje čim več odnesli, da bojo znali in da bojo lahko rekli, da so dobri in bojo dobri. Spletni naslov 3x2v.biomedica.si, naročila za preglede in podobne stvari Drago nič 313-316-725, Grega nič 416-13588, Frida nič 419-00877, naročila za tečaj 21. in 22. aprila v Fitness in Wellness centru Olympus v Žalcu, Boris nič 413-381-354. Prosim še za zaključno misel. Grega, začnemo pri vas. Za vsako oddajo sem zelo srečen, da reklamiramo šolo, da ljudje pridejo na tečaj, da vzamejo to znanje, ki nam ga v šoli nudijo. To je to. Frida? Ja, jaz bi pohvalila dr. Dragota in njegovo šolanje. Je res zelo spodbudno in nam tudi podaja snovi na tak simpatičen način, drugače pa vsem ljudem veliko ljubezni in sreče.
No, to zadnje, jaz se pridružujem Fridi, lih to sem teo reči, dajmo biti spošteni en do drugega in se spoštovati in ljubiti. In to je to. Hvala lepa vsem trem gostom za lep pogovor in vse dobro tudi v prihodnje. Gledalke in gledalci, zaključujemo današnjo kontaktno oddajo Zdravljenje z bioenergijo. Naslednja bo na vrsti v mesecu maju, mesecu ljubezni, če smo čisto natančni v torek 8. maja ob 21. uri. Zaključujem z besedami, ki jih je napisal Drago Smiljanič v tej knjigi. Lepo živeti pomeni imeti čiste pozitivne misli, v srcu mir ter željo, ljubezen dajati, a v drugih nič pričakovati. Hvala lepa za vašo pozornost in lep večer še naprej.